In tule se seveda vsi zelo dobro zavedajo, kaj se je na zadnje zgodilo na tej zelenici, ko je gostovala Olimpija. Zelo dobro Kidričani vedo, da so prav lani uspeli prekiniti 5 tekem trajajočo prevlado Ljubljančanov, ko so Kidričane vselej premagali. Četrti kot Olimpiji, visoka podaja, tokrat proti Brkiču. Brkič je prejel žogo, diši po igrani akciji. Brkič se je odlično znašel, toda Kontek je spet kos na logi. Jan Žekovič izbija tam previsoka žoga, tako za Živkoviča kot za Tomiča. Tole je zanimiva situacija. Samaržič in Vidmar nista bila na isti valovni dolžini. Velika priložnost za Aluminij Pog, ogromni napaki Olimpijine obrambe. Završalo je sedaj na tribunah športnega parka v Kidričevem. Banec z visoko podajo proti oddaljenejši vratnici. Ni še konec te situacije. Zdaj je Vidmar pri žogi, a spet je bilo vroče v njegovem kazenskem prostoru. Omić bo tole rešil. Sicer bi bila to res zelo poceni zapravljena Olimpijina žoga. Tomić podaja v kazenski prostor. Tam se spet... Ja, tako se je zdelo tudi nam, bomo pa morali na uradno reakcijo počakati, kakšen gol, sjajno Nikola Leko, fenomenalna reakcija tega nogometaša, kako je zdaj okanil Vidmarja, odlična reakcija v trenutku, ko se mu je pokazala priložnost, jo je takoj izkoristil in zabil še drugič v tej sezoni. Komfortnem Janžekovičevem posredovanju, kaj pa tole, tam je Boači izpadal iz igre. Matjašič bo dobil priložnost za zaključni udarec. Matjašič še vedno preigrava in na koncu Vidmar še enkrat, ni gola, ostaja 1:0. S takimi visokorastlimi napadalci večinoma ne igra v letošnji sezoni, ampak pustimo to zdaj malce ob strani. Tam lahko pobegne Menalo, priključil se je Savić, velika priložnost za Ljubljančane. Boači ima priložnost izenačiti, še vedno ni konec in ni gola, neverjetno, kaj je zdaj Olimpija zapravila. Tomić. Jurčević. Jurčević poskuša s podajo, Vukošić za las mimo vrat. Se je malce ponesrečil, vendar Valenčič je zdaj popravil svojo napako. Nekaj prostora ima tudi Savić, se vedno Stefan Savić. Savić poskuša, tole je bilo najbrž blizu. Da, čvrsta tekma, prava tekma sa obe dvije strane. Nemam šta da kažem, mogu samo reći čestitke mojim igračima na ovakvoj igri, na ovakvoj borbenosti, angažiranosti. Trpeli jesmo malo, ali na kraju nam se to ipak isplatilo. Pa dobro, imali smo svoje priložnosti, nismo iskoristili tko je nogometu. Oni su nas kaznovali na to kar sam jaz govorio. Na to pol kontro, lep zadetak, nimam kaj čestitam Aluminiju.